da prideš na idejo, da pa na Novo Zelandijo jet, ne? To je za moje pojme to je kar preskok, ne? Zakaj ne Evropa, zakaj ne bi šel v Nemčijo ali pa nekaj, ki bi lahko šel z avtom domov, zakaj glih na drug konc, ja. Pozdravljeni v oddaji podcasta BIM Pogovori, v kateri se z gosti sproščeno pogovarjamo o informacijskem modeliranju zgradb in informacijsko-komunikacijskih tehnologijah v gradbeništvu. V oddaji bomo tokrat govorili o BIM-u na Novi Zelandiji, kako sploh na Novo Zelandijo, kakšno je gradbeništvo na Novi Zelandiji, še marsičem povezano z Novo Zelandijo in jasno v oddaji boste zvedeli, zakaj je to tako. Z vami sva Robert in Matevž. Zdravo, Robi. Zdravo. No, kot si že v uvodu tega slišal, imamo danes enega zelo zanimivega gosta, ki prihaja zelo daleč. V bistvu je sicer iz Slovenije, ampak trenutno na Novi Zelandiji. Zdravo, Janez. Ja, lepo zdrav sem skupaj in poslušal sem tudi. Moram reči, da se te fantastično sliši. Koliko je ura zdaj pri vas? Ura je 8:30 za večer. No, naj povemo, da je v bistvu 10-urna razlika, ne, če sem jaz prav to si zapomnil. Ja, trenutno 10 ur, včasih je pa tudi 12, odvisno, kateri letni čas imamo. No, in zdaj imate vi zimo načeloma, ne? Ja, zdaj je. Tako da, za vse tiste, ki jim je vroče, jih lahko povabiš na Novo Zelandijo, da jim bo malo prepihal najbrž, ne? No, meni je že, ker tale, ne vem, ni to neka izolacija tole, bajta. No, ampak v tem daj drugič. Torej, da Janez povej ti v pari stavkih, kako bi se predstavil, kaj počneš ta trenutek? Ja, predstavil bi se kot bivši študent fakultete za gradbeništvo in geodezijo. Trenutno novo pečen na trgu dela. Delam zadnji 2 leti in sem zaposlen pri podjetju KSL Engineering v Aucklandu. V podjetju sem trenutno zadolžen za koordinacijo dizajna sekundarnih elementov na 5 stavbah ministrstva za pravosodje v Krajščaču. Gre za razmeroma zelo velik projekt, oziroma trenutno je pač največji projekt, ki se dogaja v Krajščaču in gradi. Ocenjen pa je na približno 300 milijonov dolarjev in to je v bistvu ena izmed mojih glavnih zadolžitev v trenutnem podjetju. Janez, pa vem tudi vse ostale, bo najprej zanimalo, koliko si ti sploh prišel na Novo Zelandijo? Ja, dobro vprašanje. Ko sem se prijavil za vizo, v bistvu sploh nisem vedel točno, kje na zemljevidu leži Novo Zelandija, ne? Ampak sem se odločil, da jaz moram tja iti. V bistvu zaradi dobrega razmerja med življenjskim stilom, med lifestyleom in pa dobrimi kariernimi možnostmi, no, sem se odločil za Novo Zelandijo. No, ampak to je kar, recimo temu, kar resen preskok iz, recimo, ene take provincionalnosti Slovenije in Ljubljane in FGG-ja, jeti v svet in ne sam čez mejo, v bistvu in do Avstrije, Nemčije, ampak tako, kar čez pol sveta. Kako sploh na idejo, da je treba zamenjati, popolnoma zamenjati okolje? Ja, želel sem med ven iz te, kako bi rekel, comfort zona, da malo okusaš in dobiš malo trde kože. Imel sem karto za Novo Zelandijo, v bistvu še preden sem imel znan zagovor za diplomo, tako da, ampak sva na srečo z mentorico vse to skupaj dobro speljala in v bistvu le teden po diplomi sem sedel na letalo za Auckland, z dvema kovčkoma oblačil in nisem točno vedel, kam se podajam in kakšen bo svet tukaj. No. Jaz se spomnim še iz časov, ko si ti prišel na Novo Zelandijo, ker si pač že takrat pisal blog, in je bilo najbolj zanimivo to, da si takrat napisal, da si našel službo tak razmeroma takoj, tak na prvo vrata, ko si potrkal. A je bilo tako? Ja, v bistvu, priletel sem v Auckland, pristal sem v petek zvečer,
V ponedeljek zjutraj sem natisnil nekaj življenjepisov in pri prvem podjetju, v bistvu, v katerem sem se oglasil in se predstavil, sem imel tako v naslednjih 5 minutah že razgovor za službo. Naslednji dan pa smo v bistvu sem uredili še formalnosti, plačo in tako sem začel lahko delati. Tako da sem v bistvu kar malo bil presenečen, glede na to, da sem to hitro dobil, ker sem na začetku želel še malo potvrt, kakšen mesec, dva, ampak nisem želel vršiti priložnosti strani in sem kar zagrabil za delo. Ja, to je, sem hotel komentirati. Najbrž si predstavljal, da boš najprej malo užival v novo pečeni diplomi in se počutil, kot zdaj je res diplomiran gradbenik. Si boš ogledal najprej Novo Zelandijo in potem pač počas nekaj našel zase. Tako da, ja, ampak je pa sigurno zelo pozitivno, da v bistvu en tak kar najbrž resen korak, zelo hiter mine in vsaj po tvojih besedah očitno zelo tudi brez večjih težav. Ja, no, vse to v bistvu tudi bi rekel morda bolj izjema kot pravilo. Tukajšnji delodajalci predvsej iščejo tudi lokalne izkušnje in ne zaposlijo tako na prvo žogo sicer ljudi brez lokalnih izkušenj, tako da moram reči, da sem imel tudi kar precejšno srečo, da sem imel priložnost igrati za to delano. Če mogoče znam še eno vprašanje, v bistvu, ki me zdaj le mogoče pojasnuje to, kaj si na FGG-ju si konstruktivo delal ali si kaj drugega delal? Sam to, kde je? Ja, na konstruktivi sem bil, ja. Ok. Kje smo pa drugače kaj tak z znanjem Slovenci oziroma FGG-jevci v primerjavi s to delovno silo, s katero imaš ti zdaj stika in upravka? A znamo kaj, ali nič ne znamo, dej, ali lahko kaj rečeš o tem? Ja, jaz sem dobil kar dobro sliko, se mi zdi, da v zadnjih 2 letih delam v podjetju, kjer je narodnost precej raznolika. Imam številne sodelavce z različnih držav, od južnoafričanov, indijcev, kivijev, oziroma novozelandcev, avstralcev. In moram reči, da v bistvu pridobljam znanje, no, ki sem ga dobil na fakulteti, je v bistvu precej nad vsemi. No. Rekel bi, da smo lahko pariramo na vseh nivojih. Mogoče smo na začetku malo zadržani zaradi jezika in tako, ali pa zaradi mentalitete, ki si mislimo, da se prihajamo z majhne države, ampak ko enkrat začneš govoriti in pa razmišljati o idejah, vidiš, da drugi niso nič kaj bolj pametni, no. In jih marsikrat presežeš njihovo razmišljanje in pa znanje. No. Kaj pa tak celo stanje gradbeništva v Novi Zelandiji? Mislim, vem, da boš rekel, da nimaš dosti izkušenj iz prakse v Sloveniji, ampak tako me zanima, tako stanje gradništvo je malo zranje. Tako misliš, da je to nad nivojem v Sloveniji približno enako? Kaj meniš? Ja, trenutno se dogaja velik boom v gradništvu na Novi Zelandiji, ampak kar se pa kvalitete gradnje tiče in pa uporabljenih materialov, pa bi rekel, da smo v Sloveniji pred Novo Zelandijo, ne vem, saj tako imamo občutek, no, so predvsej za, morda tako bi rekel, no, ono narekovaj za razvitim svetom. Če sem povem za podatek, recimo, tukaj mrežna armatura, največji presek je recimo 3 kvadratne centimetre, medtem ko doma v Evropi uporabljamo tudi po 7 kvadratnih centimetrov. Ne. Tukaj imajo predvsej drugačen stil gradnje, sicer deluje in se počutijo čist dobro, ampak imajo še marsikje priložnost za izboljšavo. No. In smo v Evropi, smo, bi rekel, da bolj napredni kot pa tukaj. Isto mi je to zanimivo, ko praviš, predvsem glede armature, sploh zato, če vemo, da zdaj delaš v Krajščeča, ki ga je potres v bistvu zravnal zemljo. Ja, tukaj v Krajščeču je kar poseben kraj. Središče mesta je trenutno so pravzaprav samo parkirišča povsod, ker so vse stavbe so mogli jih porušati. Ogromno še stavb, ki čaka na rušenje in res je žerjav pri žerjavu in tudi enosmerne ulice vsak teden jih spreminjajo, ker spreminjajo potek prometa glede na gradnjo okoliških stavb.
A je kakšna razlika v bistvu zdaj tukaj v Evropi, a misliš, da je pač razlika ta glede gradnje in uporabljenih materijalov v bistvu taka zgodovinska ali ne vem? Mislim, da so predvsem zato, ker so toliko oddaljeni vsega skupaj in ker morajo vse, veliko stvari morajo uvoziti iz Amerike, Avstralije, Evrope in ker so tolikšni čas dobave v bistvu tako velik, da v bistvu uporabljajo materijale, ki so ki jih lahko dobijo tukaj na Novi Zelandiji, ampak njihova proizvodnja pač še ni na takem nivoju, da bi lahko vse to komponirali. Ja. Zato so precej tudi omejeni. Marsik je česa, kar predpostaviš, sploh ne dobiš tukaj. Ne? Ja, sej, v bistvu najbrž ta naravna bogatstva, ki jih imajo, ne vem, najbrž so res omejena. Mislim, sem pač predno smo tole začeli danes snemati, sem malo pogledal sploh v Novi Zelandiji, koliko dejansko prebivalcev ima, koliko je velika v bistvu in ne vem, za poslušalce. Ja. To je pač nekih 4 milijone pa pol prebivalcev, nekaj tazga, ne? Če sem jaz tako prav, videl. Sploh ni velik trg, ne? Ja. In zato se tudi ne more prvoščati, da bi lahko parirali ostalim državam, ampak čeprav se ogromno gradi, ogromno vlaga, ampak po drugi strani so pa precej tudi malo omejeni pri vsem skupaj. Spomnim se tudi to, da si govoril o tem, da so cene nepremičnin nenormalno visoke, sploh v Oaklandu. A je to tudi kaj povezan s tem, z ceno gradnje pa s surovinami, ali je to bolj zemljišča? Ali? To je pa predvsej poseben pojav tukaj. Vzrok so namreč Azijci, ki kupujejo vse po vrsti, dobijo poceni kredite v Aziji, tukaj investirajo v hiše, jih oddajo in v bistvu dobijo več nazaj, kakor pač plačujejo kredit, poplačilo kredita v Aziji. To je v bistvu primarni vzrok, zakaj so nepremičnine toliko drage in zakaj si jih Novozelandci sploh ne morejo več privoščiti. Pa ni nobenih, mislim, se Novozelandci nič ne pritožujejo čez ta sistem, ker v Evropi bi verjetno že kak traktor bil pred parlamentom. Je kar precej negodovanje. Zdaj, želijo z različnimi ukrepi to omejiti, še posebej, ker razni številni Azijci imajo tudi po 10-20 hiš in naslednja preprodaja hiš je v bistvu neobdavčena, tako da so ogromni zaslužki pred tem zraven tudi pred teni. No, to je v bistvu je skratka tako, to, kar si rekel, najbrž potegne lahko za sabo cel kup enih tudi takšnih gradbeniških stvari glede vzdrževanja vsega tega. Je očitno velik problem. Ne? Ja, na splošno pa so hiše tako precej drugače zgrajene kot v Evropi. Vse hiše so v bistvu pravzaprav lesene. Ne poznajo opek in teh zadev. Večina okn je enoslonih. In tako da v bistvu gradnja ni toliko draga, je pa draga zemlja, no, še posebej v večjih mestih. A mogoče sam za tako, recimo za informacijo, kakšne so temperature takole, če recimo zdaj imate zimo, kakšne so temperature, recimo poprečja? Poprečje, ne vem, danes vem, da je bilo 17-15 stopinj zunaj na soncu, ampak se zna pa čez noč na severnem otoku spustiti tudi do ničle. Precej variera. Glede lokacije, ki na Novi Zelandiji si v Krajščrču je tudi minus, pa plus 35 poleti med tem, ko so v Oaklandu temperaturne razlike precej manjše. Ok. Kaj, počas zajadramo v kakšne take bimovske vode? Ja, lahko. Da vidimo, če na Novi Zelandiji sploh vejo, kaj je bim. No, a veste, kaj je bim. Pa pazi, kaj boš rekel za moj pol, tako da... Aj. Sem pripravil diplomatski odgovor za tisto vprašanje. Ne, tisto, veš kako, diplomatskih odgovorov ni, so samo taki direktni odgovori. Črno-belo. Ja, ampak resno, ja, sej je v bistvu je bolj črno zame kot belo, ne? Belega ne poznam, ampak kakorkoli že, daj
res, resno zadeva tole BIM. Kako je zdaj s tem na Novi Zelandiji? Vemo, da je kar nekaj raziskovalcev iz Nove Zelandije, ki v tem, recimo, BIM razvojni fazi delovala zelo, ne, skratka vključeno v številne raziskave, pisanje nekih znanstvenih člankov in tako naprej, v razno raznih standardizacijskih skupinah so bili ti ljudje. Ampak kako je pa s tem v praksi? Ja, v praksi je predvsej zanimiva situacija. Ogromno se govori, vsi bi nekaj modelirali, vsi bi imeli modele, ampak ne zna jih pa uporabiti in pa izkoristiti. Ne. Večinoma se modelirajo samo večji projekti, medtem ko se za manjše hiše pa to ne pride upoštevo, glede na to, da sem že omenil, da so v bistvu zgrajene načeloma samo iz lesa in pa zelo predvsem na hitro in površno. Medtem ko v večjih projektih če dalje bolj prihaja to v veljavo, ampak ni pa, kako bi rekel, mislim, da je ogromno pomankanje še na znanju tega. Vsi bi si želeli nekaj z tega, ampak ne znajo pa v bistvu izkoristiti potencial na samega BIM-a. Pa omenjam, da se za večje projekte to uporablja, ampak a to prihaja inicijativa strani investitorjev, ali mogoče to samo projektivno podjetje vlagajo v to, koliko se pride do enega takega modela? E, to je pa dobro vprašanje, na katerega ne poznam v bistvu odgovor, ampak ne vem, iz katere strani pride pravzaprav ta zahteva po različnih modelih. No. Robi, kar reč? Ne, sej, hotel sem samo to vprašati. Ne, da glede na to, da si omenil, da se za večje objekte uporablja, pa da ti konkretno delaš na nekih zelo velikih projektih v Christchurchu, a vi na teh projektih uporabljate potem BIM ali BIM, v bistvu se samo govori o njem? Ja, na tem največjem projektu uporabljamo BIM. Naše podjetje je bilo v bistvu zadolženo za izris nekaterih elementov, drugače pa seveda vsak pogodbenik. Jaz se moram upravičiti, če zdaj ne bom znal kakšnega izraza po slovensko. Vsak pogodbenik prispeva svoj del in katerega se pa v bistvu lahko vse stranke lahko v bistvu gledajo to, imajo nadzor, ampak kar jaz opažem trenutno je, da v bistvu ni neke srednje osebe, ki bi vse ta proces vodila. Vsi dajo nek input, ne znajo pa nekaj iz tega vam pogledati. No. Se pravi, manjka na teh projektih BIM manager. Ja, tako bi rekel, ja, srednja oseba, ki bi to vse skupaj vodila, da bi se sploh vedela, zakaj se to uporablja, pa kaj se lahko iz tega potegne. Ne, ampak zdaj, če smo mečkan bolj precizni, v bistvu, zdaj, a ta model konkretno nastaja v fazi načrtovanja zato, da dejansko se načrtuje da se dela BIM model ali je BIM model pol tako en privesek zraven zaradi tega, ker je nekdo rekel, ja, super, bi bilo še to imeti, pa se pa v bistvu tiste načrte, ki so izrisani v AutoCAD-u, to pač mal predela v nek BIM model, pa se pa reče, ja, smo zdaj, imamo pa tudi BIM. Ali je? Ja, jaz bi rekel, da predvsem to drugo, kar si omenil, je bolj kot nek privesek, glede na kompleksnost stavba, da si potem tisti, ki dizajnirajo, da si v bistvu malo pogledajo model, ki bi lahko speljali svoje elemente, da ni klešal z drugimi pogodbeniki, ampak se pravi, ne znajo tega dobro uporabljati in je bolj kot nek privesek. No, vse, to je v bistvu, se mi zdi, da v številnih, tudi recimo slovenskih projektih je bil tudi recimo ta način, ne, da je v bistvu bilo bolj manj vse sprojektirano na en tak bolj klasičen način v slorisi, prerezi in tako naprej, ne, in potem se pa zraven zmodeliral še ta BIM model, ki se ga je pač uporabil v določene mere za vizualizacijo
pa ima pogledati, v bistvu, da je res v bistvu, da našla nosilna stena čez vrata ali pa kaj podobnega. Ne? Ja, tako recimo, zdaj projekt je v bistvu že v polnem teku, glavna konstrukcija so že vse končane, v bistvu, zdaj sem še notranje, sekundarni elementi prihajajo noter, ampak BIM, v bistvu model sploh še ni končan in ga sproti na gradbišču, ga sproti urejajo in spreminjajo, tako da je niti približno še ni bil končan in še ni končan in verjetno ne vem, če bo sploh končan na dan končane gradnje, če lahko popravi se povem. No, sej, naj zanima tako, kaj se dejansko počne, ker BIM, če bi to zdaj v smeri Matevževega modela gledal, ne, se vi dejansko zdaj gledite model, ampak to pa ni nič od modeliranja. Ampak tako, da malo se skupaj postavim v kontekst večino projektov, za katere sem jaz slišal, pa to ima vse zaenkrat se na tak način počel. Ja, podobno tako je. Me pa to zanima, no? Glede na to, da zdaj gledite BIM model, kaj je pa programska oprema, ki jo uporabljate pri vas? V naši pisarni večino uporabljamo Revit in v Revitu v bistvu vse vnašamo noter, uploadamo model. Glavnemu temu BIM menedžerju, čeprav on v bistvu kar vse naredi, v bistvu da federate model od vseh pogodbenikov in potem si ga lahko ogledamo v Navisworksu. Vsaka oseba si ga lahko potem tam noter pogleda, ne? In se sprehaja po modelu. Se pravi, uporabljate Navisworks za ta referenčni model? Ja, Navisworks uporabljamo za pregledovanje in vizualizacijo, pa tudi potem za, ne znam, sicer prevoda, za clash detection. Se to je mednarodna beseda, tako vsi tako reče. Vsi tako reče, ne. Nimamo poboja, imamo, no. Imamo. V bistvu, kaj je to po slovensku zelo lepo? Ne vem. Kontrola prebojev? Ne. Ni kontrola prebojev. Ni, ne. To je kontrola, ne vem, česa. Spet naloga za najo. Spet naloga. Še one prejšnje nisem naredil. Imamo že novo. Ja. Ja, clash detection, to vsi razumejo. Tako da. A drugače, Janez, če v vašem prvi uporabljate kaj AutoCAD, ali izključno Revit? Ne, Revit v bistvu zelo malo, oziroma samo na teh večjih projektih, kjer je potreben, kjer so vključeni ti BIM modeli, vse ostalo pa gre preko AutoCAD-a še vedno. In v bistvu tukaj imamo te drafte, ki smo se prej pogovarjali, oziroma risarje. Inženir vse skicira, vse armaturo, elemente in potem da predložite načrte draftiju, ki potem izriše načrteno. No in te skice, to so na roke skice, ali mogoče kar izpisi iz kakih programov za statiko ali koliko je to? Ja, tukaj v bistvu so vse to inženir pripravi ročne skice, komentarje, vse dolžine, kako bi rekel, lap length, pa vse te radije, armature in to mora v bistvu vse inženir predpostaviti in dati draftijem, da to zrišijo. Odvisno zdaj, koliko so ta podjetja napredna, nekatera imajo zelo dobre knjižnice in inženir ne rabi veliko instrukcij dati temu draftiju oziroma risarju. Tako da on lahko v bistvu sam povleče elemente in može vse samo zakrivimo armaturo, poda dolžine in podobne zadeve. Ampak vse je še precej na tem nivoju, da mora inženir vse narediti, medtem ko risar praktično ne rabi nič razmišljati in samo izrisuje črte. Tako da tudi ni v bistvu posebnega profila pri izobrazbi, zato in je bolj v bistvu samo iniciativno lahko postaneš risar. Se pravi, samo je precej drugač. Ja. Samo znanje AutoCAD-a in gremo. Tako, ja, precej drugač, kot je bilo pri nas včasih, kjer se dejansko moral imeti neko podlago, da si lahko razumel ozadje vsega skupaj.
Dotaknil si se tudi izobraževanja, mogoče. Okay. Imaš kakšne informacije, kako je z tem, z BIM-om in podobnimi stvarmi, paš na Novi Zelandiji? Ja, mislim, da tega se posebej načnočijo in je to vse v bistvu samo inicijativno in potem, kakor, če greš na tečaj, ali pa kako tako, kaj to podjetju pošljajo na izobraževanje, se lahko tega dodatno priučiš. Drugače pa na fakultetah in pa na, kot je so pri nas višje in pa visoke šole, se tega ne učijo. Ne. Vse je zanimivo, v bistvu prej smo se pogovarjali, pa sem omenil kolega, ki je v Avstraliji in pač v Avstraliji. No in njegova žena dejansko dela v eni gradbeni firmi, pa ni gradbenica, ampak ona tam prodaja čez in te stvari. In ko sta bila, ne vem, leto pa pol nazaj v Sloveniji, smo se pač malo debata jasno spet o BIM-u in gor in dol. In tam tudi oni nič v BIM-u, vsaj leto nazaj, ne. Pa v bistvu imajo ogromna pač naročila nekih stavb, nekih vrstnih hiš in tako naprej, kjer bi človek mislil, ja, to bo tako enkrat v BIM-u noter in potem sam copy-pastajo. In ne, to je že zmeri AutoCAD, pa v AutoCAD-u popravijo tisto steno in nič drugega v bistvu, tako da je zelo zanimivo. No? Ogromno je tega, ja, in potem je tudi precej pomankanja tega cross-referencinga, recimo, ko se nekje pokažeš nek presek, pa se potem ta ne update-a druge in tako da se precej na osnovnem nivoju, tudi Revit porabljajo precej na osnovnem nivoju, v bistvu, kot da bi imel drugačen AutoCAD in samo izrisujejo. Precej pomankanje tega izobraževanja, da bi nekdo res obvladal Revit in tudi ogromno pomankanje kadra na Novi Zelandiji je nekoga z dobrim znanjem Revita. No. Zdaj, veliko omenjaš Revit, kar je Autodesk-ov produkt. Verjetno zato, ker Nova Zelandija bolj se naslanja na ameriški kot na evropski trg, recimo. Na Novi Zelandiji verjetno še nisi srečal v praksi kakšnih teh evropskih programov tipa ArchiCAD, Orplan, Sofistic, tega verjetno ni, ne? Ja, arhitekti razmeroma uporabljajo ArchiCAD, v projektantskih birojih pa načeloma samo Revit. Vsaj, kar imam jaz izkušeno. Kaj pa ena druga tema? Glede na to, da omenjaš te pomankljive načrte in da še vedno večinoma delajo v AutoCAD, kakšna pa potem kaj kvaliteta gradnje, tak, če ne greš na te večje projekte, na te manjše, ker po neki logiki bi potem ti manjše projekte morali biti še slabše vodeni, pa še slabše dokumentirani. Ja, je kar... Sicer nimam izkušen s Slovenijo, ampak se kar precej potiš na gradbišču, ko vidiš, kaj je v bistvu zrisano in kaj ne sledijo s tvojim načrtom. Tako da je kar precej nevšečnosti. Veliko je tudi tako, da ti tako imenovani builderji in pa contractorji se ne izobražujejo in predvsej delo po starem kopitu, tako kot so bili naučeni od, ne vem, generacij pred njimi in v bistvu še zmeri, ne glede na to, kar je v bistvu na risbah, včasih kar sami nekaj skup sestavijo. Aha, to je pol tako, točno tako kot v Sloveniji. Zelo podobno. To je svetovni fenomen. V bistvu potem... Ščitno so se kar nalezili med sobo, ja. To je res fenomenalno v bistvu. Ja. Pa te tipi hiš, ki jih omenjaš pa za te enobžinske hiše, to so vredno bolj skeletne gradnje, ne? Ali so prav montažne? Ne, to je vse les. To greš v trgovino, kupaš, ne vem, par plohov in začnejo to skupaj zidati. Mislim, da lahko vsak posameznik tukaj zgradi si svojo hišo, kar je precej smešno. Ne? Jaz se tega nisem znal predstavljati, zato mi je tudi precej zanimivo tukaj. Se pravi, to je pač tisto klasično,
leseni okviri, verjetno brez vsakega zavetrovanja, potem pa gor po OSB plošče in to je njihov dom. Ja, ja, točno tako, kot si rekel. Vse imajo iz teh plasterboardov, to so pač te OSB plošče, se mi zdi. In vse je bolj tako šalabajzarsko narejeno, nobene izolacije, nobene zvočne izolacije. Jaz lahko cimre slišim tako v sosedno sobo, ki se pogovarjajo včasih, recimo. Težko se predstavljam, dokaj naenkrat ne izkusiš tega. To je tako kot ameriški motel, a ne? Ja. Po izkušnjih oziroma po pripovedovanju, ki sem ga zdaj slišal, dejansko ameriški moteli dejansko asocijirajo na tole. Spet centimetrsko špranje v vratih. Lej, špranja je tudi na zelo dobrih, večjih objektih. Se spomniš morda, ko je pred časom bila na eni veliki stavbi, v kateri sva midva vsak dan skoraj. So mene lokna? Se spomni. No, jaz sem skoraj pri okne, jaz sem takrat bil v četrtem nadstropju, ko sem delal doktorat. No, tam pri tistem oknu je bila, ne vem, 3-4 cm lukna. Dol sem videl na parkirišče. Noben se ni sekiral. Vsaj kakšno leto pa pa v bistvu tako, da tvoje letvice so bile fenomenalne, v bistvu nisi imel večjih pretresov, jaz sem skoraj noter padel v tisto lukno, ne. Tako da je, pa je bila kar nekaj časa tam, ne. Tako da ja. Ja, tukaj, so prosti, ker sem prekinil, ampak tukaj na Novi Zelandiji edini, ki vodijo tale, ko bi rekel, napredek naprej so v bistvu Evropejci ali pa Novozelandci, ki so nekaj časa živeli v tujini in so izkusili v bistvu vse dobrote in pa normalen okoliš in ti, ki pridejo znanjem nazaj, v bistvu začnejo pol to, kako bi rekel, ne znam slovensko povedati, ampak kaj angliško da je? Drive it, yeah, they are driving their design. Kaj razvijajo naprej projekte, tako, nekaj tega. Yeah. Tako oni pridejo znanjem nazaj in potem ga ufurajo v to noter. To je, ni ne robi, kar povej, kar povej. Ne, hotel sem reči, da Janez je zdaj razložil par stvari, da sem ga sam v glavi si takoj ustvaril eno tako predstavo, ne, da imaš ogromno možnosti, da se greš v biznis na Novi Zelandiji. Ne. Ker eden od takih poslovnih modelov bi lahko bil, da pripelješ kvalitetno gradnjo. Misliš, da bi bilo to? To je definitivno ima velik potencial, ampak problem je v samih Novozelancih, ki nisem zainteresirani v to, da bi to nadgradil. In oni raje zmrzujejo v svojih hišah in se ne sekirajo za to. Za primer, ne vem, na južnem otoku v Dunedinu, kjer je veliko študentsko naselje, po zim se študentje zjutraj zbudijo z zmrznenimi ovrvmi in tako naprej v svojih sobah. Ne. Toliko imajo mrzlo, ampak njih to ne gane. Oni sem rečijo, tough enough in to je to. Dobro je. Dobro. Kaj pa nasploh delovna sila? Sploh v gradbi, še že prej sem nekaj omenil, da vrko pomankanje, a še vedno je tako, kot je bilo 2 leti nazaj, ko si ti prišel na Novo Zelandijo, ali se to kaj spreminja zdaj? Ne, še zmer velja kar ogromno pomankanje delovne sile, predvsej tudi na račun Krajščarča, ker mislim, da dela ne bo zmanjkalo še vsaj 10-15 let, glede na to, kar želijo vse zgraditi. In res je ogromna potreba po delovcih, še posebej kvalitetnih in pa na izkušenejših, na senior levelu. Marsikje v kakšnem podjetju se trudijo po več mesecev, da bi koga not prepeljali, da bi pisali pogodbo z njim, ampak je praktično nemogoče. Cimra dela v zaposlitveni agenciji in mislim, da so se za 4 mesece so se trudili za eno pozicijo in so se odločili, da nikoli več ne bodo šli iskati pozicije za gradbenega inženjera, ker je enostavno pretežko najdeti in ni efektivno.
Pa tudi iz tujine ne more dobiti, ali je to tako, kot si prej omenil, da želijo podjetja bolj delovno silo z lokalnim znanjem? Podjetje želijo delovno silo z lokalnim znanjem, ampak v bistvu, če imaš eno leto pa dve izkušen, si v bistvu že njihov. Si pa tudi želijo predvsej tujih, ampak enostavno jih ni zadobitno. Ni dovolj priliva delavcev, da bi lahko zadovoljili vse potrebe. Zanimivo. Ja. Kaj, imamo še kakšno red za BIM na BIM? Ja, to je bilo še kaj malo. Še kaj pojamramo? Ne, meni je zanimivo to, no, ker jaz sem pričakoval, da bo Janez, ker sem videl, da delam na teh velikih projektih v Christchurchu, in ker sem mislil, da te projekte v bistvu financira verjetno novozelandska vlada. Ja, to je ministrstvo za pravosodje, stavbe ministrstvo za pravosodje in to je financirano v strani države. Ta pogodbenik, ki v bistvu upravlja z manjšimi pogodbenikimi, so tudi največji na Novi Zelandiji, ampak so tudi sami so v bistvu, kako bi rekel, podhranjeni v številu zaposlenih in je težko vse to voditi in imajo precej resne težave vse skupaj koordinirati. No, sprašujem zato, ker v Evropi je promocija BIM, oziroma promovirajo BIM predvsem tiste investicije oziroma tisti investitori, ki upravljajo z javnim denarjem. Ne? Recimo, če bi v Evropi bilo, ne vem, Evropska komisija, da bi kaj investirala, bi verjetno zdaj zahtevala BIM. Zato mi je zanimivo, da je Novi Zelandiji tega, ne? Pa še druga stvar je, a misliš, da je možno, da je prav to pomankanje delovne sile tudi eden od razlogov, zakaj se v BIM-u ne govori, ker imate že tako si dosti dela brez BIM-a? Ja, zagotovo ne. Nihče se potem ne želi s tem še dodatno ukvarjati in obremenjevati. Vsak to vidi kot dodatno obremenitev in želi posel najhitreje opraviti kot ga je bil vajen včasih in se nima več časa včasih niti prilagajati. Še posebej ta manjša podjetja imajo dovolj dela, da preživijo in uspešno delajo tudi brez BIM-a. Ja, se je škoda. To je pač vedno je problem, ko pride neko tako recimo velika investicija v neko infrastrukturo. Ponovat zmeri zmanjka časa za nek tak trezen razmislek, kaj bi se dal ob tem še doseči, tako malo širše. To je tako kot v Sloveniji, ko se je delal pač ta avtocestni križ, ko bi takrat rekel, ja, treba je narediti to z BIM-om, bi imeli to mi že 15 let nazaj, ker bi enostavno vsi morali to nekako prevzeti in bi bila stvar rešena. Tako pa smo ta vlak zamudili in zdaj takšne, ne vem, investicije v infrastrukturo ne bo nikoli več, najmrč, ne? Razen drugi tir, ampak. Ja, sam to je. To se že projektira in da to je že zamudili. To je že mim, ne? Zdaj, to, skratka, problem je, ne? Jasno pa, da vsi na koncu, vsaj tudi pri teh naročilih so zlobirane stvari, mi je jasno zelo težko najbrž tako kaj spraviti skozi, kar recimo potencijalnim izvajalcem ne deši najbolj. Janez, kako si pa ti kaj v BIM-u slišal na FGG-ju? To je že kar nekaj časa odkar. Mislim, da smo v prvem letniku pa drugem letniku smo nekaj o tem govorili. Potem nekaj kasneje smo tudi izvajali nekaj tečajev za Allplan, ampak sam pa nisem veliko, no, se kaj prisostoval in veliko pozornosti temu posvečal. Snel sem nekaj tutorialov, da sem se učil malo Archicada, ampak kaj več od tega mi pa žal ni uspel časovno se uskladiti. Ampak kdaj si ti diplomiral? Ti si diplomiral 2013, 2012? 2014. Aha, 2014, pa da nisi veliko slišal, bi bilo zanimljivo. Vem, da smo govorili nekaj, ampak takrat vem, da se nisem še znal čisto točno predstavljati, kaj točno sploh to pomeni.
Imel sem neko osnovno sliko, ampak nisem vedel, kako bi to sploh izkoristil, oziroma zakaj bi se lahko to uporabljal in kakšno prednost bi lahko pridobil z tega. No. Tako te slike nisem imel dobro v glavi te predstave. Ja, to se meni v tako recimo, če me kdo vpraša, kaj je največja težava tega izobraževanja na naši fakulteti, predvsem to, ne, da zelo veliko učimo nekih parcialnih stvari, ne, kjer se pričakuje od študentov, da pa znajo to, ker oni sami neko večjo, širšo sliko iz tega sestaviti. Ne. Tako da znamo, ne vem, recimo, ne vem, nosilc zdimenzionirati, da bi pa v bistvu nekdo ti rekel, ok, zdaj pa celo stavbo zdimenzionira oziroma pač nared celotno zadevo, pa sploh ne veš, kje bi se lotil, ne, zato, ker pač pod nosilcem imaš, ok, imaš takele so obremenitve, tole so osne sile, tole so prečne sile in zdaj izračuni, ne. In to znamo vsi narez. Ne, dekrat, ko si bo dobil, saj jaz se spomnil, jaz sem bil na konstruktivi, sem bil na jeklo, in je bilo treba tam halo in most zdimenzionirati in narisati od A do Ž, od temelja v gor. Jasno, ko sem to prvič videl, sem rekel, pa sploh ne vem, kje naj se lotam. Ja, jaz sem, zato mi je bil na zadnjem letniku predmet računalniško projektiranje konstrukcij, mi je bil v bistvu najbolj pri srcu, ko smo šli v bistvu celo stavbo čez in lepo postopoma si sploh spoznal, kako se vsega skupaj lotati, ker prej nisem imel prave predstave. Ja, tako so te projekte delali v BIM-u, samo tako. No, to je zelo dobro, se mi zdi, da se drži v koraku s časom in da se tudi dejansko študentje spoznavajo v tokšni meri s tem, da znajo to tudi sami uporabljati, ne da sem vejo, da to obstaja. Ok. A gremo malo naprej, raj? Ker smo, drugač bomo uro pa pol govorili. Zdaj jasno, če je kaj nujnega zapovedati, okoli tega imamo zmeri čas, tako da še ne drugače te bomo spet zamorili za kakšno oddajo čez kakšno leto, ne, ko boš vedel bolj natančno, kako in kaj zbimo v Krajščarču. Ko bo zamenil službo. Tako, ko bo zamenil službo in boš kje, v Ameriki najbrž. Ali ne, pa v Avstraliji? Bomo verjetno še kar tukaj ostal nekaj časa. Skratka, gremo na novice oziroma priporočila. Robi, povej, nekaj si pripravil zanimivega. Ja, jaz sem danes pripravil eno novico oziroma neko poročilo, ki sem rečel BIM Report 2016. Povezava do njega bo v zapiskih. Zakaj sem pa dal ga noter? Ne? Pa zato, ker čeprav mi skozi govorimo o BIM-u, pa koliko smo govorili, da bi z aprilom morali biti vse javne investicije v Velike Britanije, vodene z BIM-om in podobno, ne, je bila prav aprila 2016 objavljena raziskava, ki pravi, da 42% vprašanih je vedel, je že slišal za BIM, ampak sploh ni vedel, kaj to je. 4% je bilo pa celo takih, ki niso niti vedeli za BIM, niti ne vejo, zakaj bi ga uporabljali. No, in še en podatek mi je bil zanimiv z tega poročila, to je to, da 65% vseh, ki je odgovoril na vprašanja, je mnenja, da BIM še ni dovolj standardiziran. Tako da, glede na najne prejšnje goste, mislim, da je še nekaj dela potrebnega, sploh na standardizaciji BIM-a. Očitno ta Open BIM še ni dovolj velikega zaupanja, kar še ne uporabljamo. Ja, in tukaj, mogoče samo en komentar, pa ne vem, po mojo sem kdaj že omenil, bil sem na eni predstavitvi, to po mojo leta 2004, ali kaj podobnega v Londonu, ko so govorilo o načrtovanju novega terminala, Heathrow. No in tist terminal je bil prvi en tak res velik projekt, ki ne bi ga recimo z BIM-om zmodelirali, oziroma pač so ga naredili na tak BIM-ovski način. No in cel kup zanimivosti iz tistega projekta je, ampak to kdaj, za kdaj drugič, ampak morda v kontekstu tega, pa Open BIM-a, tam so dejansko vnaprej definirali točno programe, ki jih je možno uporabljati,
ampak ne program samo v smislu ja, Revit, pa ne vem, Solibri ali kaj podobnega, ne, ampak točno verzija z vsemi plugini, z konfiguracijo Windowsov in tako naprej, tako da se to dejansko ujemali za to, da je recimo ta izmenjava podatkov potem delovala tako, kot ne bi to delali na papirju že vsaj 20 let. Ne. Tako da, ja, najbrž nas še zelo velik dela čaka na, na področju standardizacije teh zapisov. Janez, imamo kaj? Kaj lahko rečeš? Ja, posebej se nisem pripravil na ta priporočila. Kako smo se prej pogovarjali, so lahko razno razno, ni nujno, da so ravno povezavi z BIM-om. Tako da mogoče, če kakšnega, ki posebej zanima glede dela in gradbeništva na Novi Zelandiji, me lahko posebej kontaktira in lahko tudi kaj dodatno razložim, priporočim in pa kako je v bistvu z delom v tujini in kako se odpraviti na vse skupaj. Je, tukaj bi jaz mogoče, se ne brž boš to omenil za na koncu, ampak na vsak način Janez piše tak zelo lepo oblikovan in dodelan blog, kjer se dotakne številnih stvari, o katerih smo danes govorili, vključno s tem, kako sploh na Novo Zelandijo in tako naprej, tako da toplo priporočam, da, da pač gre poslušalci tja pa malo preberejo, če ne drugega bojo lepe slike videli. Hvala za to, da. No, v bistvu v mojem stilu imam pa dve priporočili v bistvu za dve audio knjige. Najbrž vsi vajo, ki poslušajo tole, da sem čisto darjen na audio knjige, berem praktično tako v pisni obliki, jih zelo redko, če sem to res prisiljen. Skratka, dve knjige sta, pa recimo nadaljujete temo, recimo IT-ovske zgodovine. Ena je Hackers of the Computer Revolution. Skratka, govori o prvih hekerjih, pa ne hekerjih v slabem pomenu besede, ampak tistih, ki so se dejansko ukvarjali z prvimi prototipi računalnikov, naredili to in ono, res v zgodovini je polno takšnih imen, tako da je ta knjiga nekako gre skozi zgodovino in opisuje, s čem vse so se ukvarjali. No, druga je pa Alan Turing, The Enigma. Za Enigmo ste najbolj slišali. No, Alan Turing, njegova življenjska zgodba, ki se je dokaj klavrno končala, čeprav je verjetno bil en izmed tistih, ki je tako posredno zelo prispeval k uspehu zavezniških sil oziroma vsaj premoči potem na morju, pač z odkritjem enigme oziroma pač z dešifriranjem sporočil. Tako da on je konkretno kot oseba zelo klavrno končal, ampak knjiga je res fenomenalna, tako da morda se na trenutek že kar malo preveč podrobno dotika vseh stvari, tako da zna biti malo dolgovezna na moment, ampak v globalo gledanje je pa res ena taka, ki si jo splača prebrati. Ok, tole smo obdelali, gremo še hitro na blazno hitra vprašanja. Prvo je jasno, BIM programska oprema, nekaj si že povedal o tem, ne? Ja, večinoma uporabljamo vse v naši pisarni Revit, tako tudi v drugih projektantskih birojih, medtem ko Archicad je bolj domena arhitektov, ki ne vejo točno, kaj delajo, oziroma predvsem bolj tako na osnovnem nivoju. No, na ta je bila malo pod pasom, ne? Malo sem nisko, ja, dobro, ampak... Ne, se razumemo, mi arhitekti pa gradbeniki smo se vedno zelo dobro razumeli, tako da ne, tega, kdo, da ne bo kdo tega zelo osebno imel. Ne, ne, imam odlične prijatelje arhitekte, ampak mogoče sem se malo napačno izrazil, kako sem mislil, večni si prevajal. Tako da, v bistvu, ja, arhitekt je bolj domena arhitektov, medtem ko Revit bolj se uporablja v projektantskih birojih. Ja, vse se strinjam, vse najbrž je. Poznam številne arhitekte, tudi v Sloveniji, ki Archicad uporabljajo, pa tudi
jasno, na drugi strani gradbenike, ki uporabljajo Revit. Ne, tako da je očitno je nek tak prevladojoč koncept uporabe teh programov. No, in naslednje vprašanje, to je tisto najpomembnejše vprašanje, tako da se dobro pripravi. BIM, kako razumeš BIM? Je to model ali je to proces? Primarno bi rekel, da je v bistvu model, mogoče zaradi tega, ker nenehno, kar se v pisarni pogovarjamo ali pa na sestankih v Krajščarču, ko delamo clash detection, vsi govorimo samo o modelu, o trenutnem modelu in kakšen je trenutno federated model, kakšno je vizualizacija, ki lahko, kako lahko potujemo skozi ta model, trenutni model. Je pa hkrati tudi definitivno proces, glede na to, kako se razvija in glede na vse trenutne sestanke in pa vodenje in pa koordinacijo, kako se potem ta model sam razvija. Sej, jaz sem malo razočaran, ne, zato ker vem, da Matejš tam naprej od modela naprej ni več poslušal. Prosim, Robi, a smo že končali? Ja, se vem, on bo značil, zdaj bi si rekel model. Ne, sej, v bistvu sem dve, to, kaj si prej razlagal. Dve kljukce sem si naredil pri modelu, tako da bo držal. Ne, hitam se v bistvu. Se ne brž je tako kot z vsemi. Ne? Na vsak način se vsi zavedamo, da je to nek proces. Ampak je pa ne brž tudi res, ne, da ko si na sestanku in ko gledaš stvar, nekako hočeš vizualizirati, pa tist famozen clash detection narediti, potem ne govoriš o procesu, ampak govoriš bolj res o modelu. Ne. Tako da, povej Janez, kam dan klokca resna? Jaz bi mogoče dal, ja, kot sem rekel, primarno modelu in super. To je tisto, kar dejansko ko boš, vidiš. Ko boš v Sloveniji spet pokliš, da gremo na kavo častim. Enako, ko so glasno na Novi Zelandiji. No, to malo teži, čeprav v bistvu zdaj, pač kot rečeno, kolega imamo v Avstraliji, tako da, dobro, to je še malo dlje. Ampak če si že na tistem koncu, potem skočaš še do Nove Zelandije. Ne? Še eno finek zdrave. Ja, to je tako malo za popovdne v bistvu, ne? Ker ne veš kam sam sebe, da greš pa malo na Novo Zelandijo. Ne? Tam, ja, sem to sem tri ure. Ja, sej to je za Bogalom v bistvu. Ne? No, še zadnje vprašanje hitro. Open BIM. Oziroma pač uporaba teh standardov za prenos podatkov in uporaba različnih programov. Kaj praviš? Je to nekaj, kar se splača res tako trdo delati na tem, ali je, bomo rekel, se bomo vdali v sodo in rekel, ne, to ne gre? Ja, jaz bi rekel, da Open BIM bi mogel nekako postati kot nekakšen temelj za vse skupaj, ker drugače bodo podjetja preveč vlekla niti na svojo stran in se na koncu ne bo pač nič izcimno iz vsega skupaj in bodo preveč vsi na svojih bregovih stalno. To je moje osebno mnenje, zdaj pa ne vem. Mislim, da je to podobno, kot imaš ti, Matejoš. Ja, sej, mi tle se, mislim, da se kar vsi trije strinjamo, ne? Da, da nekako... Mislim, da smo kar enagam, ne? Ja. Sej, ampak v bistvu je pa tako, ne, če sam še komentar zraven dam, pa nam Robi rekel spet, da preveč govorim, ne? V bistvu... Škoda je samo to, da ko rečemo že, ja, smo za Open BIM, potem je treba zmeriti še en stavek zraven dodati. Ne? V smislu, ja, se bo boljš, kot je ta trenutek in tako naprej. Ne? Tako da, še zmer rabaš neki tazga, da se res potrudiš, no? Da ta Open BIM dela, da to ni kar samo po sebi umevno, čeprav bi recimo po toliko in toliko letih razvoja teh standardov, bi to skoraj človek pričakoval. Ne? V redu, dajmo počas zapeljati tole oddajo proti koncu. Janez, kje te lahko poslušalci najdejo na internetu? Ja, kot si že sam omenil, pišem blog miket.si, kjer me lahko poslušalci najdejo. Sicer pa prek e-maila ali Twitter, LinkedIn akaunta, kjerkoli, sem kar precej prisotno se mi zdi.
robi, reci. Ja, meni poslušalci lahko še vedno kontaktirajo na robert@klinc.net. Če imajo to preveč časa, oziroma če imajo Twitter račun, sem na @robertklinc, pa še vedno zelo malo pimo. Govorim pa več o drugih stvareh. Kaj pa ti, Matevž? No, jaz pa v bistvu tako kot vedno najlažje kar na spletno stran matevždolenc.com. Tam so ostali linki. Za konec še enkrat hvala Janezu za čas. BIM pogovore najdete tudi na spletu, Facebooku in Twitterju. Linki so običajni. Na spletni strani najdete jasno tudi povezave do oziroma informacije o tem, kako se na podcast naročite, tako da vsem tistim, ki podcast oddaje BIM pogovori poslušate, tako da greste na spletno stran in potem tam kliknete in poslušate oddaje na internetu, prosim, naročite se, vedno pomaga. Z Robijem se zelo vesela, če število naročnikov na BIM pogovore raste. Skratka, za konec hvala Janezu, hvala Robiju, lep pozdrav vsem. Ja, lep pozdrav, hvala za povabilo še enkrat in upam, da bodo poslušalci kaj odnesli tega pogovora. Verjamem, da bodo. Lep pozdrav, Robiju. Adijo.